Drage gledalke, spoštovani gledalci naše televizije Exodus. Danes smo na obisku v slavnem in častitljivem samostanu v Novem mestu. In zato vas tudi jaz kot sestra frančiškanka z veseljem pozdravljam z nam tako dragim pozdravom mir in dobro. Naš gost danes je v Novem mestu zelo znan duhovnik, bolnišnični duhovnik, pater Marko Novak. Pater Marko, prisrčno dobrodošli in hvala vam, da ste si vzeli čas tudi za naše gledalce in za vse nas, da skupaj pogledamo te blagoslovljene poti naših bolnikov in vseh, ki z njimi delajo. Prisrčna hvala za povabilo. Vzeti čas pomeni napolniti čas. In to želim, da bi bilo tudi danes. Ja, se res veselim, da smo v tem samostanu, kjer nekje vse izžareva to duhovnost frančiškansko, to kulturo in to lepoto frančiškanskega redovnega življenja. Pater Marko, kako in kdaj ste se vi odločili, da boste Bogu služili kot frančiškan? Odločil sem se že kar nekaj časa v gimnazijskih letih in vendar se nisem odločil z maturo. Srečeval sem se z brati frančiškani in mladimi na Tromostovju v Ljubljani. Tam sem tudi obiskoval več let veru, ker pri priletnem župniku v domači župniji Šmartno pod Šmarno goro ni bilo mladinskega verouka. Bil je preveč izmučen tudi od taborišča med drugo svetovno vojno. No in v letu po maturi, ki mu jaz rad rečem nagajivo avanturistično leto, sem bil iskalec. Nekaj z matematiko, nekaj s kulturo, pa še tu in tam in potem je dozorelo. In leto po maturi sem vstopil k bratom frančiškanom in so me prijazno, ljubeznivo sprejeli. To se pravi leta 1967, ker sem bil tam v občestvu in povezan, takrat ni bila obvezna postulatura, je bila pravzaprav nekako vključena in sem šel septembra 1967 v novicijat. In kaj je tisto, kar vas je pritegnilo pri Frančiškovih bratih? Najbolj me je pritegnila preprostost in dobrota. Preprostost in dobrota. Naj vam za utrinek povem, ko sem maturiral, sem stopil tam na vrt pri frančiškanih, pater Polikarp, sedaj visokih let na Brezjah, mi čestita, seže v žep po denarnico in mi da dar za maturo. Bil sem tako presenečen, da se je obraz razlezel v nasmeh 6+ po plezalnih merilih in tako sem obdarjen tudi odhitel med mlade, kasneje pa doma navdušeno pripovedoval, kaj se mi je bilo zgodilo. In čeprav ste v Novem mestu najbolj znan kot bolnišnični duhovnik, ste pa prav gotovo živeli prej tudi v drugi skupnosti in tudi študirali kje drugje. A nam zaupate malo to svojo redovno pot, kje vas je vse vodila? Po novicijatu, to je bilo na Kostanjevici v Novi Gorici, sem šel na teološko fakulteto v Ljubljano v center, Marino oznanjenje. Vmes sem moral v vojsko, ker takrat še ni veljala določba, da po filozofiji šele greš. Mislim, da je bil nekako ta kriterij in sem vmes moral nekaj izpitov prej za celo leto, nekaj izpitov nazaj za ves čas in sem bil tam s skrajšanjem 40 dni, skoraj leto in pol v vojski. Potem sem Kje ste bili? V vojski sem bil pa najprej v Zrenjaninu, tam sem srečal redovnice, kartuzijani, rajni pater Janez Drolc, jim je sporočil, da prihaja
ministrant, vojak, in s kolegom iz hrvaškega bogoslovja sva hodila k njim v sadovnjak, da vam povem, to je bila, ja, rečemo v prispodobi Amerika s sadjem, ne. Ja, čudovito je bilo. No, in potem še v župniji sva šla na, tam so rekli, razmatranja, ki jih je vodila neka sestra, in je bilo takrat kot dež v puščavi s silno vročico in vročino. Duša se je napajala. No, in celo ministriral sem, v dobri ministranski obleki, sem v vojaški škornji, so se videli, potem so se pa sestre ustrašile, da bom kaznovan, ampak se to seveda ni zgodilo. Samo dobre ljudi, tudi tam. Potem pa še Knjaževac, ambulanta. In po študiju, ko ste končali teološke študije, a ste takoj imeli potem novo mašo, ali kako je bilo? Jaz sem bil še generacija posvečena po 5. letniku, takoj novo mašo leta 1974, potem pastoralno in še študijsko leto v Šiški, pa še eno leto v Kaplan, to je bila prva skupnost, prva župnija, in potem sem šel tam v Maribor in nato še do Novega mesta, vsega skupaj 7 samostanskih družin oziroma 7 občestev. To je 7. Novo mesto. 7. blagoslovljeno, ne? Da, da. Tudi pot bolnišničnega duhovnika ste začeli že pred Novim mestom. Kdaj ste pravzaprav prvič stopili v ta pastoral za bolnike? Prvič sem prav kot bolniški duhovnik vstopil v Mariboru. Takrat je škof Grmič, ki je vodil škofijo, določil, da bi ne bila župnija kot oskrbnica, ampak oseba kot bolniški kaplan ali bolniški kurat. In mi je to zaupal, bil sem potem dobri 2 leti, 2 leti in pol, potem sem odšel z Maribora v 3. skupnost na Goriško. No, in to je bila prva izkušnja. Potem druga je bila bolniška župnija, kamor me je povabil takratni in prvi župnik gospod Miro Šlibar. Tam sem bil potem 10 let, po dogovoru med nadškofom Šuštarjem in patrom Polikarpom Provincialom. No, in po tistem, torej po 10 letih, je v Novem mestu v avgustu umrl dolgoletni bolniški duhovnik pater Luka Pogačič in pater Viktor Papež, ki je bil takrat provincial, me je nagovoril, naj grem nadaljevati njegovo delo. In to, da nadaljujem delo svojega dragocenega brata in da prevzamem ta apostolat, je bil zame klic, ki je zahteval samo zahvalo v bolniški župniji in opravičilo, da zahteva življenje, da grem v Novo mesto. Sem pa ohranil izkušnjo 10 let globoko v sebi. Zelo dragoceno. Tudi duhovniško. Gospod Šlibar, rajni gospod Štupnikar, rajni gospod Mežan, smo bili tako zelo uglašena duhovniška skupina in bolniško župnišče je bilo eno toplo zavetje v našem apostolatu. Takrat ste bili torej v Ljubljani tudi, ali pa še prej, relativno mlad duhovnik. Kako, a je kaj posebnega potrebno, da potem stopiš na to, ali pa greš v to pastoral za bolnike? Ali vas je kaj nagovorilo? Kdo vas je poučeval? Kaj je bilo tisto, kar je odločilo, da res greste potem z vsem srcem in vso dušo na to pot? Bom segel nazaj v otroštvo. Mislim, da je to ena zelo dragocenih izkušenj, ko je moja mama skrbela za alkoholo omamljenega moža in njegovo trpečo sestro v stari mitnici pri mostu v Tacnu pod Šmarno goro, ob Savi.
In ker je bilo večkrat potrebno nesti to in ono, predvsem hrano, me je mama spodbudila in sem z veseljem šel in tudi pomagal, ko je bilo treba urejati tisti prostor, posebej po smrti sestre, trpeče sestre, je bil potem samo ta mož in takrat mislim, da sem dobil in ob mami in njenem služenju bolnikom tako eno tako močno božjo infuzijo, bom rekel, za apostolat med bolniki. In na vsaki župniji torej ne šele, ko sem bil kot bolniški kaplan, je bil zame vedno tak topel božji nagovor, da grem med bolnike. Saj v vsaki župniji je potrebno obiskovati in to je bilo tudi pri meni. Torej je pravzaprav del duhovniške službe to obiskovanje bolnikov, ta pastoral med bolniki, ker se mi zdi, da res bolniki na nek način dvakrat bolj potrebujejo duhovnika kot ostali verniki. Vsekakor bolnik je vedno človek, ki je preizkušen, ki je ogrožen, ki ga je zajelo trpljenje. In biti ob njem tako iskreno, preprosto človeško, toplo človeško, mislim, da je zelo pomemben del tudi njegovega zdravljenja, njegove terapije. Pa gotovo tudi svojci, če skušam kot duhovnik začutiti tudi z njimi, se približati, pač preprosto tisto ponuditi iz tega, kar mi je Bog zaupal. Zagotovo je čudovito, da so navzoči sakramenti, znamenje Jezusove ljubezni, ampak mislim, da je prvi korak preprosto pristno človeškega. Da se srečamo. To bi jaz na veliko potrdila, ker sem tudi sama delala z bolniki in vem, da je to res. Še nekaj me zanima. Prav gotovo so bili začetki tega služenja bolnikom drugačni, mogoče bolj na skrivnem, kot pa zdaj, ko lahko tudi odprto stopite kot duhovnik v bolniške ustanove, bolnišnice in domove. Vsekakor, samostojno Slovenijo se je tu zelo sprostilo, čeprav izkušnje od poprej ni tako veliko, kot je pravzaprav s samostojno Slovenijo, to mislim na bolniško župnijo in Novo mesto. Moram pa reči, recimo en tak dogodek, ki je bil zelo, zelo svetav, to je bil general Jugoslovanske ljudske armade, ki je prišel v Šiško, tam sem bil rosni kaplan, in je rekel, če lahko gremo k njegovemu očetu, da spoštovanje do očeta zahteva, da mu priskrbi duhovnika. In je v Šiški, v tem kompleksu, ki je bil posebej zaznamovan s posebnimi razmerami, obljudenimi predvsem za, jaz mislim, državnike ali to vodstvo v naši tedanji Jugoslaviji, je naročil in ko sem prišel tja, sem prišel k temu gospodu na željo njegovega sina, so se vrata samo odpirala, mož me je sprejel s silnim veseljem in sva obhajala zakramente, jaz kot, bom še enkrat rekel, rosni kaplan, sem bil ves prevzet, no in sem Bogu zelo hvaležen. In sem večkrat, ne le na tega moža, ampak tudi na sina pomislil v molitvi. Če je bil tako pošten, tako zvest izročilu svoje družine, svojega očeta, potem je vreden blagoslova tako. Prav gotovo med bolniki srečate tudi veliko drugih, tako imenovanih anonimnih vernikov, ki se šele ob smrti ali pa med boleznijo zavedajo svojih korenin. Tudi
tudi. Želim pa v zvezi s Šiško omeniti še obdobje v mariborski bolnišnici, to pa zato, ker smo na srečanju duhovnikov takrat, začetki 80-ih let, ocenili, da tako široko postavljene dovolilnice, ki je bila takrat potrebna, splošne, ni bilo nikjer v nobeni slovenski bolnišnici kot v Mariboru takratnega direktorja. To bi rad poudaril, resnici na ljubo in s hvaležnostjo mariborski bolnišnici. In takrat je bila določba, da samo če je izrečno odklonjeno ali naročeno, naj ne grem k nekomu, mi morajo podnevi in ponoči pustiti pristop k bolniku. Sem bil zelo, zelo res presenečen in vsi smo bili začudeni na to širino. Kar zadeva anonimnih kristjanov, če tako imenujeva, sem jih več srečal. Pravzaprav, ko je bolezen morda odprla polkna ali pa morda celo vrata v neko skrivnost življenja, v nek drugačen pogled, nek drug zorni kot, da je pravzaprav se odprlo tudi notranje duhovno hrepenenje. Morda tudi notranja stiska, da je porodila pravzaprav neke vrste prodor v svet skrivnosti ali pa odprlo Božjemu duhu špranico, da je delovala recimo v srcu. No, tako. V Ljubljani ste kar precej časa delovali na Onkološkem inštitutu. Ali je to še eno posebno področje, kjer pravzaprav, ko slišiš že to diagnozo rak, ne, se človek strese, ker rak takoj asociira na smrt. Kakšne so vaše izkušnje iz tega obdobja? Onkološki bolniki imajo v sebi nekaj, kar me je zelo presenetilo, in ko smo se bratje, bolniški duhovniki, takrat pogovarjali, vem, da smo vsi pravzaprav z začudenjem in globokim spoštovanjem in tudi vznemirjenjem začutili, da tako silen boj, kot je boj z rakom, nosi v sebi presenetljivo moč upanja. Presenetljivo moč upanja. In to je ena od značilnosti, ki me je presenetila, zelo nagovorila. In vsa izkustva, ki so recimo bila v tem obdobju, so se močno zapisala vame. Zdaj ono se prebudi tudi dan današnji. Morda kot zgled bolnikom, ki jih srečujem v tem okolju, tudi onkološki so, da je pravzaprav to pričevanje lahko veliko upanje za nekoga, ki se je po mojem pričevanju srečal z izkušnjo, ki preseneča, ki presega ta položaj, v katerem ta hip je ukleščen. Ena od zgodb, ki me je zelo pravzaprav nagovorila, pretresla, če jo lahko kratko predstavim, je onkološka bolnica, ki mi je kratko opisala zgodbo. Ko je začutila, da je nekaj narobe, in ko jo je njena zdravnica poslala v Ljubljano na inštitut in so naredili preiskave, sta z možem sedla v pogovorno sobo z zdravnikom in sta rekla: gospod doktor, nobenega slepomišenja, hočeva jasno, pošteno besedo, nič laži. Bil je presenečen. Potem je rekel: prav. In je rekla gospa: koliko možnosti imam po diagnozi, ki ste jo odkrili? Je bil nekaj trenutkov čisto tiho. Kar beseda ni mogla na plan. Pa je rekel: če res hočete vedeti, po statistiki ni več kot pol leta življenja. Bila sta pa malo pred srebrno poroko. In, ne, prostite, bom popravil. Bilo je v zgodnjih letih zakona, no in potem se bom vrnil nazaj, pravi gospa,
osupla sva. Molčali smo vsi. Potem sem dvignila glavo, pa sem mu rekla: Gospod, a ste se vi pripravljeni boriti z mano in zame? Odprl je usta znova brez besed. In potem je rekel: sem. Je rekla: gospa in mož, midva tudi. In ko mi je to pripovedovala, je rekla: danes, te dni mineva 15 let, odkar sem zbolela za pol leta prognoze. In potem je tisto, kar sem prej preskočil, v nekaj tednih je bila po tem pogovoru srebrna poroka, torej pa je bilo takrat okroglo 10, in smo jo obhajali v bolniški sobi z obredom, ko je bila ona na terapiji. In mi je potem rekla med drugim tudi to: veste, saj moram priti kdaj pa kdaj na remont, ampak 15 let, je rekla, glede na to, da bi imela samo pol leta življenja. In sem ji rekel: veste, da bi šli vi po oddelkih, povsod tam, kjer je kriza, ker je nekdo zbolel, kjer je recidiv, vrnitev, vnovični boj z boleznijo, kjer nekdo izgublja upanje, da bi mu šli povedati: 15 let, ne pol leta, imejte upanje, je možno. Nihče ne more določati, tudi doktor Klevišarjeva vedno poudarjala, gospa doktor Klevišarjeva, da nihče ne more določiti datuma smrti, če rečem malo priostreno. In sem rekel: če bi to naredili, koliko bi jih dvignili? Seveda to ni bilo praktično izvedljivo, ampak duh ta, no, da bi prešel kot sporočilo upanja, kot opogumljenje za pot naprej. Iz tega, kar smo slišali, res najdemo potrdilo za tisto, kar tudi jaz verjamem, da je duhovna oskrba prav tako pomembna kot vsa ostala psihosocialna in zdravstvena oskrba. Verjamem tudi v to, in kot ste sami doživeli, prav gotovo, da bolnik razen tega, razen zdravil in tudi operativnih ali pa drugih posegov, rabi tudi to duhovno podporo. Kaj pa, če ste se kdaj srečali z nevernim? Kako ste njega, ali ste tudi lahko njih opogumili? Zaupam, da je bilo tudi opogumljanje. V srcu je bil gotovo ta namen. Več, kar veliko lahko rečem, sem jih srečal tudi nevernih. Na Onkološkem inštitutu v Ljubljani so se v sobi znašli po krajih, po področjih, celo po narodnostih, zelo različni in tudi po duhovnosti. In kadarkoli je bil nekdo v sobi, vsakega sem vedno želel pozdraviti kot človeka. In z nekom, ki ni bil veren in mi je povedal: jaz ne verujem, jaz sem ateist recimo. Ali pa je bil kdo, ki je bil drugače veren. Vsekakor je bil moj namen približati se človeku, pozdraviti in mu želeti dobro, resnično dobro. To sem hotel sporočiti. In redki so bili primeri, ko je bila odklonitev zelo priostrena, tudi trpka. Zame, priznam, da zelo boleča. Ampak sem ponesel vase in v molitev: Gospod, ti veš, edino ti veš, kako je v tem človeku. Ampak če smo se lahko srečali, in večinoma je bilo tako, preprosto človeško, spodbudo, ja, iskrenega, dobrohotnega srca, potem sta se srečala dva človeka. In potem se je odprla možnost in smo se potem tudi še srečali, vsaj pozdravili, včasih stopili v kakšen pogovor, včasih v kakšno temo, ampak ko je bilo odprto srečanje za pristno človeško, se je odprlo zagotovo tudi Božje. A ni Božja ljubezen postala meso, se učlovečila in naselila med nami? Tako sem si vedno rekel.
prav gotovo. Ko ste se pa srečevali z bolniki, sami veste, ne, da posebej še kakšne dolgotrajne bolezni ne prizadenejo ali pa se ne tičejo samo bolnika, ampak cele njegove družine, njegovih svojcev. Tudi to je ena zelo pomembno področje, kjer duhovnik ali pa duhovno pomoč lahko deluje in rabijo svojci in domači prav tako kot bolnik. Kakšna izkustva imate z tega področja? Z delom z družinami, svojci, prijatelji? Mogoče neko razlikovanje ga želim zato na začetku mojega odziva poudariti, je to, da odkar je koronavirus, so srečanja tudi s svojci zelo omejena. In jaz razumem to kot veliko bolečo posledico koronske krize, izolacij in karanten. Se pa slišimo, si morda po telefonu pojasnimo, povemo, ko sem povabljen k bolniku in ko pravzaprav svojcev ne srečam tako pogosto, raje rečem, zelo redko glede na to, kar je bilo poprej. Ampak iz celotne izkušnje je bilo vedno zelo dragoceno se srečati, prisluhniti. Včasih smo šli na hodnik in so bila pojasnila tudi za razumevanje bolnika iz življenjske zgodbe ali njihova vprašanja in stiske. Poskušal sem vedno prisluhniti. Poslušajoče uho, kar je bil eden močnih poudarkov, bom še enkrat omenil gospod dr. Metko Klevišarjevo, ko je pripravljala hospic, je bil to eden od poudarkov v temi. Poslušajoče uho, tisto, ki prisluhne, tisto, ki omogoči človeku, bolniku, da spregovori iz sebe in ima pravico reči tudi vznemirjeno, tudi uporno, tudi protestniško, če tako rečem, iz svoje bolezni, iz svoje stiske, iz svoje krize. Ampak duhovnik je tisti, ki bo poslušajoče uho, ki se bo približal, da bi ja razumel, vsaj malo, da bi dal čutiti bližino. In prav tako tudi svojci. In kadarkoli je bilo potem v pogovoru začutiti, da skupaj močneje upamo, ker smo si podelili to izkušnjo ali pa ta vprašanja, je bilo pravzaprav, jaz mislim, da doseženo vsaj nekaj, da bo spremljanje bolnika, da bo spremljanje recimo bolj čuteče, morda bolj približano njegovemu položaju, da ga najdeš, kje je, v tem smislu. Vsekakor se pa pri svojem delu srečujete z minljivostjo življenja, s tistim končnim dejanjem našega življenja, smrtjo. Spominjali ste že, ali pa tudi dobro poznate, dr. Metko Klevišar in delo njenega hospica. Kako vidite razliko, ko en duhovnik deluje z umirajočimi in ko deluje z bolniki, ko torej prinaša upanje bolnikom in ko se sreča z umirajočimi? Srečanje z umirajočimi pravzaprav razumem, doživljam vedno kot pretres. Minljivost, poslavljanje, odhajanje. Vedno si želim, ko pristopim k hudo bolnim, vzemim recimo intenzivo, intubiranje, umetna koma, da bi vendarle morda lahko zmagalo telo nad ogroženostjo. Vsekakor v tej hudi, težki preskušnji. Ali pa umirajoči, ki pravzaprav počasi ugaša. Vedno skušam pristopiti najprej, ponovno poudarim,
preprosto človeško. Da bi mu povedal, da sem tam, da je dragocen, da želim biti ob njem. Dotik in zvok sta zadnje, kar izzveni ali odide iz človeka. In tudi, če je globok sen, koma, se pogovarjam z njim, kakor da bi bila zavestno drug ob drugem. Mu skušam prav to povedati. Preprosto bližino poudarim vedno v molitvi, zahvalo Bogu, da blagoslovi vse, kar je bilo v življenju lepega, dobrega, dragocenega. Da vse, kar je zdaj težkega in temnega, osvobodi, da ga notranje napolni globoko v srcu, v duši, svojo lučjo, svojo milostjo, z ljubeznijo. In potem, ko podelim zakramente, pri odvezi vedno poudarim: Gospod, ti použi to, kar je morda še zagrešeno. Ti použi, da bo notranji mir, svoboda, da bo lahko globoko v sebi zaupal, se ti prepustil. In potem tudi z zakramentom bolniškega maziljenja kot Jezusov dar, ki spremlja, ki notranje poživlja, ki ga varuje, ki ga bo popeljal, če je tak klic Božje previdnosti, tudi v svoj objem ali v očetovo naročje. In v duhovnem obhajilu, ki ga vedno obhajam, je pravzaprav prav ta poudarek. Tvoja presveta evharistična pričujočnost naj v tem duhovnem obhajilu napolni človeka. Ti ga napolni, da bo začutil tvojo ljubezen globoko v sebi. Sam sem nemočen, lahko trepetam ob tej skrivnosti odhajanja, ampak razumem, da je moje poslanstvo, da pravzaprav v temeljnem odnosu do tega človeka sam prepustim Bogu in mu zaupam, ga izročim in kličem blagoslov na njegove, ki trepetajo, ki sotrpijo in ki bodo šli ob smrti požalovanja in poslavljanja. No, nekako v tem pomenu, če sem zajel vaše vprašanje po smislu, kar ste želeli kot pobudo. Ja, ker o tem se tako malo pogovarjamo, ne? In zato je včasih tudi pri ljudeh še zmeraj tako prisoten tisti strah, ja, če bo prejel zakramente, bo pa umrl, ne? Kaj bi vi ljudem preprosto povedali, ali res zakramenti pač zaradi zakramentov človek prej umre? Zakaj tako dolgo čakamo? Kaj je to pravzaprav? Ni to strah od našega soočenja z minljivostjo, da odlašamo zakramenti res do tistega zadnjega časa? Da. Predvsem je zakrament bolniškega maziljenja z vso svojo zgodovinsko težo, ki jo je označil izraz, še danes prepogosto izrečen, poslednje olje ali poslednje maziljenje. Spominjam se, bom omenil ta dogodek, moža, ki sem ga srečal v naši bolnišnici in sem ga obiskal na pobudo njegovih svojcev in sva se pogovarjala, je povedal, da je bil na Brezjah tisto leto na vseslovenskem srečanju bolnikov, invalidov in starejših, da je prejel na Brezjah zakrament bolniškega maziljenja. To srečanje je bilo, mislim, da je bilo pozno jeseni, torej nekaj mesecev od tega dogodka. In potem sem ga vprašal, zdajle, ko je bolezen in ko je boj zahteven, ali bi prejeli tudi zdaj za okrepitev bolniško maziljenje. Rekel, ne, tega pa ne. Sem takrat.
In potem sem začutil to vznemirljivo razliko. Ko je bil kot romar na Brezjah, je bilo sprejemljivo z množico prejeti zakrament bolniškega maziljenja. Ko je bil sam na bolniški postelji, pa je ta zakrament ne več znamenje z brezi, ampak znamenje iz zgodovine, poslednje olje. Ne, za smrt pa še nisem tukaj. No, tako malo karikiram. In dejansko me je to zelo nagovorilo, poučevalo, kako pravzaprav še vedno v času ogroženosti ostaja tisti temen pras spomin, če tako rečem, poslednjega olja, 5 pedi do groba. In zanimivo, ne? Toliko let po prenovi zakramentov, toliko desetletij, več kot 50 let po prenovi bolniškega maziljenja, podelitve, in ob tolikih srečanjih po župnijah, dekanijah, na Brezjah, vsako leto skozi toliko let, še ni prodrlo to v globino miselnosti. Ni. Ta usedlina ostaja. In bolniško maziljenje je zelo pomenljivo osvetlil pred časom v katehezi gospod nadškof Turnšek, ne? Da je pravzaprav zakrament, ki poživlja, podpira na poti zdravja, ali pa zakrament, ki poživlja, podpira, krepi za sprejemanje in za pot v večnost. To se pravi 2 smeri istega zakramenta. Prvi, ker je po božji previdnosti zdaj tu na obzorju še življenje. In drugi, ker je na obzorju tisto večno, polno življenje, da bi ga ja dojel kot praznik božje ljubezni, kot praznik božjega usmiljenja. Pred svetovnim dnevom bolnikov je papež Frančišek, tako kot zmeraj, ponovno zelo poudaril, da evtanazija pravzaprav ni prihvatljiva za krščanstvo, da je to pravzaprav pomoč pri samomoru. Vi ste videli mnogo bolečin, videli ste trpljenje in veste sami, kot tudi sama sem videla in doživela, da včasih res prosiš Boga, da nekomu vzame to trpljenje, ki ga vidiš, ti pa ne moreš pomagati. Pa vendar ne morem jaz sama sprejeti evtanazije, ne vidim je nikoli kot neko rešitev. Kaj bi mi, kristjani, rekli v to, da evtanazija ni del naše vere, ni del našega verovanja in našega prijateljstva, naše hoje z Jezusom? Vsekakor je evtanazija nasilje nad življenjem. Evtanazija je pravzaprav beg od človeka. Se zdi, da je kakor neka omamna rešitev, da bi bolnik ne trpel več, ker mu ne morejo dovolj blažiti njegovih bolečin in trpljenja. Morda je pa še bolj kot to lastni strah teh ljudi pred trpljenjem, pred soočenjem in pred odgovornostjo in zahtevnostjo živeti pristno človeško bližino, biti blizu človeku in mu polajšati ne le z medikamenti, ne le s paliativno terapijo, ampak s paliativo srca. Da bi bili blizu, da bi ga podpirali, da ve, da ni sam. In če je obljuden v svoji bolečini, sem prepričan, da je ta manjša. In tudi, če medicina vse stori, da ublaži, in še vedno ostaja trpljenje, ko pravzaprav ni mogoče nič več, razen, ne vem, umetne kome, laično govorim, nisem strokovnjak, ne? Potem vendarle še ostaja tista podpora,
ki je rahločutna, zanesljiva, zvesta bližina človeku. In sotrpljenje, soudeleženost, da bi on zmogel. Poleg tega in globlje od tega, pa gotovo tudi krik duše. Gospod razodeni, ne razumem te zakaj, ne razumemo te zakaj to trpljenje. Verujemo, da je Kristus vse vzel nase, a te vendarle ne razumemo. Zakaj ta strašna bolečina in ta groza trpljenja? Ne vem. Ni odgovora, dokončnega gotovo ni, je pa krik duše. Prepričan pa sem, če vse storimo, tako medicinsko kot občeseno s človeško bližino, če vse storimo tudi duhovno, da je pravzaprav vendarle neki izvirek ostal. Izvirek upanja oziroma izvirek tolažbe. Tako zaupam, sam pa nisem bil še tam. Morda je Gospod videl, da slaboten kot sem, tega ne bi zmogel ali še ne bi zmogel, saj ne vem. Torej, da bi nekoga prepričali v to, da je vendarle življenje neka svetost nam darovana od Boga, ni potrebno velikih teoloških razprav, ker te malo koga prepričajo, ne? Je pa potrebno to toplo, paliativno srce, ki blaži. S tem se z vami popolnoma strinjam. Ali vidite tukaj tudi eno poslanstvo hospica, ki ste ga na začetku že enkrat spominjali in ki ga prav gotovo poznate? Bom najprej zelo s hvaležnostjo rekel, hvala, sestra Emanuela, ker ste vi tam zelo doma in ker imate toliko izkušnjo, toliko zgodb v svojem srcu, da bi pravzaprav vi sami bolje odgovorili od mene, ki v hospicu nisem nikoli živel oziroma nikoli nisem sodeloval. Vendar pa mi je bila dana ta milost, da smo v 90-ih letih v bolniški župniji z gospo dr. Klevišarjevo sodelovali na teh pripravah za hospic. Zelo pomenljivo je bilo to, da je gospa Metka Klevišarjeva poudarila, da ne najprej hiša hospica, ampak najprej duh hospica. In so bile te teme zelo poglobljene, zelo dragocene. Tudi gostje, ki so prišli pričevati, so bili pravzaprav veliko znamenje in močna spodbuda. Jaz sem bil, mislim, da sem bil, kar poslušajoč učenec in mi je ogromno podarila ta priprava hospica v Ljubljani. Kasneje, ko sem odšel iz Ljubljane v Novo mesto, saj to je bilo 90. leta, potem se je tečaj za prostovoljce, tečaj za sodelavce premaknil drugam, ampak že takrat, predvsem pa, ko sem šel semkaj v Novo mesto, sem pravzaprav to tematiko še velikokrat nekako oživljal v sebi, ponotranjeval, pričevalce, toliko dragocenih zgodb življenja je bilo. In hospic ne dodajati dneve življenju, ampak življenje dnevom, je pravzaprav svojo naravnanostjo zares tudi svojo zgodovino pričevalen, kako biti ob človeku, ki izgublja moči,
ki odhaja, ki se poslavlja in ki tako zelo potrebuje celostno oskrbo, torej telo, dušo in duha. Hvala vam za to. Še ena skupina ljudi je, s katerimi se vi veliko srečujete in sodelujete. To je zdravstveno-medicinsko osebje, zdravniki. Tudi oni rabijo duhovno podporo. Kako sodelujete z njimi? Moram reči, da je bilo sodelovanje v vseh treh, če rečem temu, enotah v Mariboru zelo živo, zelo odprto. V bolniški župniji prav tako. In pa tukaj v Novem mestu, kjer je osebje v celoti zelo naklonjeno in zelo pozorno, ljubeznivo, skrbno tudi za moje poslanstvo. Večkrat se pogovarjamo, tudi sam se napotim k njim in poprosim za pojasnilo, da bi globlje razumel bolnika, h kateremu sem povabljen. Tudi se pogovarjamo tako, ko se ustavim ob kakšnih dogodkih ali pa tudi morda tako z vprašanji tudi meni, a ne, kako doživljam nek odnos, neko recimo spremljanje recimo bolnika. Spomnim se, kako je bil na enem od naših oddelkov s svojo mamo v sobi z 2 posteljama Toni, ki je bil lučka, izverjen luči in je z boleznijo, ki je močno napredovala, bil povsem odvisen, ne le od mame, ki je bila ves čas z njim, ampak tudi od osebja. Koliko smo se pogovarjali, kako so ga doživljali oni, kako sem ga jaz, smo bili z mamo, smo skušali to podelitev nekako tudi prenesti v našo pozorno, skrbno bližino temu fantu, ki je potem tudi ugasnil. In moram reči, to so bila res doživetja tako povezujočih moči, zato da bi bili bolj v blagor tako sinu kot mami. Ko smo prihajali sem v to vašo čudovito znano knjižnico, ste nam rekli, da je to res prostor kulture. Kaj pa tudi, meni se zmeraj zdi, da je tudi negovanje ljudi, da je tudi delo z bolniki kultura življenja. Ali se tudi vam tako zdi? Vsekakor. No, bom pa, ko ste omenili knjižnico, omenil to, mislim, da še nisva tega vključila, da je zdaj 550 let od prihoda frančiškanov v Novo mesto in da bo to leto 550 let, kar je bil zgrajen prvi samostan in cerkev. No in kot vemo iz izročila, z brati so prišle vedno tudi knjige. Tako, knjižnica kot obednica duha. Če je oltar obednica z Gospodovo gostijo zadnje večerje in jedilnica obednica bratstva, potem je knjižnica obednica kulture, omike. Tudi, mislim, da vaše vprašanje je bilo v smeri kulture, odnosa z bolniki. Vedno je pravzaprav kultura molka, ki posluša in sprejema. Kultura besede, ki iskreno, pristno sporoča. Kultura odnosa, kjer moraš biti pristen ob trpljenju, ker bi zlagan omadeževal odnos in ga pravzaprav sprevrgel v neko tujost.
Potem pa kultura srečanja. To se pravi, s bolnikom, svojci in osebjem smo pravzaprav v tem obnebju kulture, omike srca, da bi bili kot skupnost, ki roma, v središču je bolnik, skupaj z njim, bodi si zdravju naproti, bodi si, da se bo blagodejno in poln upanja preselil v Božji objem. Pater Marko, s tako lepim sporočilom za naše bolnike, za vse gledalce televizije Exodus in za vse ostale, ki bodo poslušali in se hranili ob vaših besedah, se vam od srca zahvaljujem. Paliativo srca želimo širiti. To je tisto, se mi zdi, tudi v tem sinodalnem letu tako pomembno. Res je. Sinodalno leto, hoditi skupaj. Vemo, ki je izvir. Je izvir Božja milost in ljubezen, ki nas je ustvarila, prerodila, posvetila. In vemo, da je to smer iz Gospodovega srca v občestvo in v občestvo, da bi zorelo za polno življenja, za nebeški Jeruzalem. In apostolat med bolniki, razumem, da je v luči sinodalne pobude hoditi skupaj, pravzaprav vedno zavezujoče in še poglabljajoče delovanje misli srca, da bi skupaj šli, skupaj potovali drug ob drugem. In to, kar je naslov letošnje poslanice, bodite usmiljeni, kakor je usmiljen vaš nebeški Oče, jaz razumem, da je pravzaprav usmiljenje Božji prostor, kjer se nam Bog razodeva najnežnejše in najsilnejše hkrati, da bi mi to usmiljenje živeli kot sočutje, kot bližino, kot skupno pot. In želim tako gledalcem, vsem, ne samo tem, ki spremljajo ta pogovor, da bi bili nosilci pristnosti, žive besede in globoko čutečega odnosa in da bi bili v bolezni pogumni, pa nikoli osamljeni, in tisti, ki so ob njih, srčni in blizu, kot zavetje, kot zaledje, ki obstane. Kajti to, da je zanesljivost zaledje, zaupanje, je temeljno, da nekdo zmore križev pot. Pa še vam, sestra, snemalcu, pomočnici in vsem, ki delujete na televiziji Exodus, da bi po Božjih navdihih ustvarili še mnogo dragocenega, predvsem za kulturo naše preveč previharjene, ranjene domovine, za omiko vere, upanja in ljubezni tudi v cerkvi in v vseh občestvih, kjer smo. Bog daj milost. Hvala vam, hvala tudi vsem vam. Upam, da vam je bilo toplo okrog srca, tako kot nam, ko smo poslušali in vpijali besede patra Marka. In zato gremo zdaj z našim korakom skupaj na pot. Mir in vse dobro. Mir in dobro.